On na to izrecno upozarja. In jaz se sprašujem, kaj bi bilo za nas, recimo, nekaj, kar ne bi bilo sprejemljivo. Ja, ne bi bilo sprejemljivo tisto, kar smo imeli na dan 25. junija 1991. Vidite, če bi ta sporazum zavezal arbitražo, torej, spoštujte teritorijalne meje, kot smo jih imeli v bivših republikah. Spoštujte zakon o območjih občin. Spoštujte zakon o volilnih okrajih. In bi se vprašali, kje pa so v Škodelinih in Boželinih volili do 91. leta. In bi se vprašali celo vrsto teh vprašanj, ne? Morda bi bila na nekaterih sektorih tudi odgovor za nas slabi, ker vemo, da so pa tudi nekatera sodna nepristojnosti reševali že v bujah. Ne? Ker so nas tja pripeljali Hrvati za svojo spretnostjo že v preteklosti. Zato se mi zdi, da je ta sporazum za ratifikacijo dobil tako rekoč diskrecijsko pravico za arbitražno sodišče. Ne? In če potem govorimo o tem, kako so Hrvatje boljši mednarodni pravniki, potem je naš strah še toliko večji. Ne? Da bodo še za večjo, bi rekel, pravno argumentacijo in avtoriteto pred tistim gremijem zagovarjali, kako Piranski zaliv ni bil nikoli slovenski, se gre vendar za Savudrijsko valo. Mene resnično skrbijo te možnosti, ki so odprte in naš državni zbor, kot je že rečeno, bi šel pričakoval, ne da se bi lovil na interpretacijah, ali z navadno večino, ali z dvotretinsko večino. Tudi če mi bo bila dovoljena navadna večina, bi vsak odgovoren parlament za tako odgovorno in eminentno odločitev rekel, če ne dosežemo dvotretinske večine, ne ratificiramo ničesar. Ne pa izmikanje in spraševanje ljudi, ki bi prispevali kaj te razlagi, da bi na koncu lahko, koliko je potem navadna večina, če ne bi bilo tam dovolj poslancev, 27? Več zato proti, tam en par poslancev celo v najslabšem primeru odločilo o sporazumu in povlastilo arbitražno sodišče nam določi mejo. Jaz se tudi ne strinjam s tem, da bi se mi pred mednarodno skupnostjo tako zelo, recimo, diskreditirali, če tega ne bi sprejeli. Ja, kako so se pa Hrvatje, ko niso ratificirali sporazum Drnovšek Račan? Pa nihče se ni ničesar spraševal. Ne? In še to, tukaj imam še eno drugo stališče. Prva pravica seveda je, da si mejo določimo v obeh parlamentih samostojno, če lahko to določimo. To še nima nič skupnega z mednarodnim pravom. Ne? Če seveda potem ne dosežemo tega sporazuma in če pridemo do takih arbitraž, še ne vstopi mednarodno pravo. Prej pa ne. In jaz mislim, da bi bila Slovenija morala vztrajati na dosegi boljšega sporazuma, ki bi torej vse okvirne konture delovanja tega sodišča postavil. Zdaj je vse v polju diskrecije in interpretacije. Hvala. Če lahko samo v dve kratki repliki, dr. Rovško, seveda, kot smo rekli, ne, dva pravnika, 15 men. Prva je ta zadnji komentar, ne nazadnje je državni zbor večkrat določil minimalne izhodišča za pogajanja, zadnjič, če se ne motim, sredi lanskega leta, s posebnim sklepom. Danes je eklatantno povozil tisti sklep, ki bo sprejet s podobno večino, sicer zakonom, ne, ampak za božjo voljo. Me prav zanima, če kdo danes to pokomentiral. Verjetno ne, ker opozicije ni bilo. Ne. Tudi to je nespodobno. Sprejeti eno stališče, res da pod imenom sklep, ampak vendarle mislim, da to za parlament sodobne demokratične države ni dobro.
Kar se tiče pa pravičnosti, je pa v mednarodnem pravu takole. Imamo notranjo in zunanjo. In seveda notranja je tista samoumevna, tako kot ustavno sodišče in druga sodišča, naj bi tudi mednarodna sodišča in arbitraže odločale pravično, logično, vse zato so poklicane. Pravi naj bi, dostikrat tako ni. Potem je pa tu še zunanja pravičnost, ki se prav zato imenuje ex aequo et bono, jo ne moramo opisati z nekim drugim izrazoslovjem, je namen in povedal sem, zakaj je takšen namen, ki bi lahko ponazorili mogoče z medicino. Predstavljajte si, da imate zdravnika, ki bi odgovarjal sodniku, ki odloča zgolj po mednarodnem pravu. Sodnik v primeru rakastega obolenja uporabi klasične medicinske metode, uporabi obsevanje, kemoterapijo in še kaj, in potem se seveda vse počasi žal konča. Potem imamo pa še vedno zdravnika, ki mu je, žal to pri nami tako, dovoljeno tudi, da se ukvarja z alternativno medicino, recimo z homeopatstvom, ki bo poleg klasične medicine uporabil še alternativne tehnike. Te alternativne tehnike so pa lahko, ne vem, od zdrave prehrane, potem od telepatije, hipnoze in tako. In to je ex aequo et bono, da je arbitraži naročeno, da ona poleg teh klasičnih, v narekovanju, medicinskih metod uporabi tudi te alternativne, ki so pa še kako pomembne v našem konkretnem sporu, kajti kakorkoli gledamo sodno prakso, prav tako podobnega, identičnega spora žal ni bilo. Žal pravim, da bi mogoče, če bi bila dobra odločitev, lahko tudi odločitev uporabili na naprej, ampak prav takega spora ni bilo. Takšno je življenje, takšno je pravo. In mogoče še zadnji komentar. V arbitražnem sporazumu je med drugim tudi napisano, da morata obe stranki po odločitvi to odločitev udejanjiti v praksi. In to v 6 mesecih. Ali imamo res kakšno jamstvo, da bo recimo Hrvaška to naredila, glede na tako pozitivno prakso zadnjih 20 let? Ali ne bi bilo boljše, seveda, odložiti vsaj odločanje o ratifikaciji vstopa Hrvaške v Evropsko unijo, dokler seveda ne bo odločba obelodanjena oziroma udejanjena v praksi. Seveda se moramo zavedati, da bo lahko tudi slabo, če bo sploh do tega prišlo. Ampak tudi ta moment je zelo pomemben in bojim se, da je več ali manj tudi že zamujen. Ne nazadnje je bil predlog ene skupine strokovnjakov, da bi celo v zakon o ratifikaciji vključili takšno določbo, da bi recimo zakon o ratifikaciji imel memorandum, o katerem bi odločali vse stranke, vsi strokovnjaki, da bomo vedeli, kaj bo Slovenija dala na arbitražo, ne da se bo spet neka tiha diplomacija zgodila v obliki, ne vem, 3 deklic, ki se s tem ukvarjajo na ministrstvu za zunanje zadeve, pa ne želim nobenega žalta, ne. In drugič, v ta zakon bi bilo možno določiti to klauzulo, da pač bo državni zbor odločil o pristopu oziroma o polnopravni vključitvi Hrvaške v Evropsko unijo po izvedbi arbitražne odločbe. Ampak ta zadeva, kot je rekel profesor Pirnat, je zdaj pase. Hvala lepa, bi še jaz nekaj dodal, verjetno se zdaj zadnji, kad oglašam. Najprej seveda bi rekel, da se že nahajam v neki zadregi, namreč zdaj naprej, ko je sporazum ratificiran, dobro, bo še referendum, ampak vsekakor je zadeva prišla tako daleč, da imamo ratifikacijo, se čutim nekoliko bolj omejenega, ko javno razpravljamo o teh zadevah. Namreč zavedati se moramo, da vse, kar bomo zdaj tudi javno med seboj razpravljali, bo lahko nasprotna stran, če pride do arbitraže, uporabila proti nam. Tako da kljub temu, da imam določene kritične misli, ki bi jih lahko tukaj povedal, nekaterih ne bom, bi pa povedal nekaj, o čemer so me podučili mednarodni pravniki. Delno bom ponovil tukaj doprej rečeno, pa eno malenkost dodal. Nisem mednarodni pravnik, pa sem se pustil z strani več ljudi, ki se s tem ukvarjajo, pa tudi tisti, ki so v sami vladi podučiti, da so glede tega stika z odprtim morem 3 možnosti. O tem je bilo že govor, ampak da recimo to vseeno pojasnimo. Prva je ta, da dobimo po nekem kanalu, tako imenovanem dimniku, ne, ki ga je poznal že sporazum Drnovšek Račan, ta neposredni stik naših teritorijalnega morja do odprtega morja.